Jaz predlagam, da začnemo in lepo zdrav vsem skupaj, dobrodošli. Zdaj na tej naši 15. Infose konferenci. V resnici vedno povem, da je to 16. ker smo imeli leto 2008-2, sam 15 let je. In jaz seveda bi se v tej priliki zahvalil vsem za podporo. Mislim, da imamo danes nekoga, ki sicer prihaja malo kasneje, ki je bil čisto na vsaki razen na eni. Zahvala seveda vsem tistim, ki prihajate vso ta leta in nas podpirate, kaj ti brez vas v resnici konference ne bi bilo. Danes vem, da je izziv malo vreme, vsaj nekaterih pokrajinah Slovenije, ker se eni približujejo, naši primorski, tako da prihajajo eni malo zamudo, tudi naša gospa predavateljca, ki gospa Prelesnikova, prihaja malo zamudo, vendar bomo tako naredili, da bomo zamenjali prvi dve predavanje in bo takrat tudi varno pa mirno prišla do nas. Ko začenjamo to konferenco, vedno znova pride do izziva, kako jo začeti, ne? In predvsem kako najti tiste stvari, ki so ključne za podariti. Prva stvar, ki bi tukaj rad podaril, je, da zdaj, ko ste prišli sem, vas vabim, da se čim več z ljudmi družite, pogovarjate, izmenjate vizitke, kontakte in na nek način. Prinesete s sabo domov en kup znanja in tudi priložnosti za kakšen nov poslovni odnos, za neko novo znanje, nadgradnjo in tudi implementacijo tega znanja v praksi. Ko smo mi začeli pred 15 leti, ne, je v resnici bilo tukaj ena zelo majhna dvoranca. Zdaj govorim tako, kot včasih govorijo meni, ne, in doma in starši, in stari starši so govorili in mi je šlo včasih na živca samo vse to poslušati. Tako da bom delil kratko verzijo. Ne. Je bila ena majhna dvoranca v Hitu, gor na vrhu, kjer smo imeli delavnice in samo eno sekcijo, zdaj imamo 5 usporednih sekcij in več delavnic istočasno potekalo včeraj. In potem je Hit zamenjal, popravil, zgradil to, ta konferenčni center, zaradi katerega v resnici se potem tudi vračamo. Tako da jaz bi v tej priliki izkoristil priložnost, da se zahvalim seveda gospodu Boštjanu Marcini, ki je tukaj, vidite, temu ozadju, ki je poskrbel, da smo dejansko danes tukaj, da vse tu poteka nemoteno, ogromno organizacije, v bistvu tudi koordinacija z nami in potrpežljivosti, tako da si on in celotno osebje podjetja Hit zasluži en velik aplavz, tako da eni ste hoteli podaljšati, da bi ostali še čez vikend tukaj in ne morete, ker ste gotovili, da je vse razprodano. Praktično cela Gorica je razprodana, ker je jutri zvečer en koncert,